Pozdravljeni, moje ime je Drago Misleji, pravijo mi Mef. Vi poslušate oddajo Radioaktivno, poslušajte aktivno in ne pasivno. Morda
čas. Pesmi Letijo nebom je bilo slišana skladba Mefa in Enobeja z albuma Ljubljanska 45. Mef, lepo zdrav, da je radioaktivno. Žijo, lepo zdrav tudi vam. Ta pesem je zelo bistvo nenavadna, da začnemo z njo, ker ni, ponavadi se začne na albumu prva pesem tako udarna, veš, da se pa tudi tak, tako da se takoj zbudi pozornost, ne. No, ta je pa ravno obratna, ne. Pesem sem jaz naredil v bistvu za koncerte, ne. Ker vedno je nastane problem, kako začeti koncert, ne. Ali prideš gor, pa publika ploska, ko hodiš gor, pa se priklapljaš, ali si že gor, pa tako naprej. In jaz sem si zamislil tako, ker običajno tudi tako, da jaz prijem sam s kitaro na odr in ta pesem se začne v bistvu v tišini in tudi posneli smo jo tako, jaz sem jo posnel v studio 20 metrov od mikrofona, brez vsega ozvočenja in sem igral in se bližal mikrofonu zmeri bolj, tako da ob prvi kitici do prvega refrena sem, ko je končala kitica, ko se začne refren, sem prišel na mikrofon in od tam naprej je tisti full sound, na tisti zazveni udari tako kot normalno, ne, in tudi za odhajanje, pa smo rekli, če že prihajanje, tako ne bo še fade out v naravi narejeni, je bil posneto tako, da sem jaz, se sliši to, da jaz odigram na tisti zadnji refren in potem skupaj s kitaro jaz jo odmaham ven iz studija, pa po hodniku radijskem in tako naprej in je, tako, v bistvu smo se malo zabavili v studiju, kako narediti, da bo to, kar se dogaja na, v bistvu na koncertu. Dejansko je sedaj v eter poletelo 11 novih pesmi. Ja, 11 novih pesmi, moram povedati, da je prvi pesmi, pesmi Letijo nebo, je pravzaprav to je posvečeno enim pesmim iz mojega življenja, recimo pa iz našega skupnega življenja, ki so nam ostale v spominu, tako in jih naštevam vse, ne, potem, kaj se, od poletne noči do dan ljubezni, do Pankrtov, do Lačnega Franca, do Kreslina, do tako naprej in je Praslovan in tako in skozi, in govorim tem, da pesmi odhajajo v nebo, ne, da ni več hitov takih pesmi zmanjkuje, ne, takih, ki smo jih poznamo vsi, ne. Drugače pa 11 pesmi, bilo jih je 12, nema 12 se nam ni dalo več snemati, ne. Vseh je še nekaj dodatno, ne, ampak za 12 mi je malo žal, ker v bistvu je fina, to ni moja pesem, glasba je to enega zelo čudnega tipa, se kliče Daniel Johnston, je umrl pred kratkim in tak utrgan šizofrenični izvajalc tam ameriški in je, on si je strašno želel biti Beatle, ne, da bi delal muziko od Beatlov in je delal pesmi take podobne Beatlom, ampak je bil tako slab izvajalc, da ni uspel, so pa vsi delili pa njegove pesmi, naredili in ustajate na dva albuma njegovih pesmi, ki jih izvajajo drugi avtori, mislim izvajalci in so perfektne, ne, in jaz sem našel tam pesem, eno njegovo znano pesem o igravcu, starem igravcu, ki je v pokoj, ki ga nekrat nihče več ne vidi, ki ga nihče ne opazi, ki je sam. Tako, ampak se nam je zdelo, pa se nam ni dalo snemati še teno. Na zadnje sva se srečala ob albumu Maneže spet, mislim, da nekje 3 leta je od tega minilo. Ja, presenetljivo hitro smo naredili to, veš kaj, zdaj se staram, pa moram hiteti, ne, ampak, veš, jaz kar naprej, jaz imam ono bolezen, da v bistvu vsaka nova pesem je, fajn mi je delati pesmi nove, ne, jaz že zdaj tudi ta album je tukaj naredim, ma jaz že zlagam skupaj še nove melodije in tekste in ker mi je to mi je lepo, take nove stvari delati mi je fajn, drugače pa je, sem imel, tako na 7 let sem delal, ne, te stvari, zdaj pa kar nekaj bo to na 5 let prišlo, ne. Imel sem problem, ker je edino problem je bil, kako v tem covidu se zbrati skupaj za to posnet, ampak to, kad je bil prvič v najini skupni zgodovini z Andrejo Flego, ki je producent moj stalni, je on mene čakal in ne jaz njega, ne vem, kaj se je zgodilo, ne. Covid je to naredil? Verjetno tudi malo covid, ja, ker ni mogel iti na Tenerife, ker ima svoj studio tudi, ne. On je tam, njegovi starši so tam pred leti kupili, ko je bila kriza nepremičninska v Španiji, so kupili tam dokaj pocenjeno hišo na Tenerifah in je tam si uredil studio.
in stalno vabi ne prijem. Tja, ampak sreči je bila korona, pa se ni dalo iti, pa nismo šli, ni bilo treba iti, ja. Druga nas bo popeljala v vesolje, Sputnik. Ja, to je taka pesem, tiste spomin, tiste on the road movie, ne, recimo, kaj sem, Kerouaka in take, ne. Veš, to, ki je večna želja, se nečno, tukaj se nečno dogaja, gremo nekam, ne, in gremo, in takrat se je šel v Amerike, se je šel z avtom, pa se je potovalo preko vzhodne na zahodno obalo, ne, in tukaj naše bolj lokalno reče, pač oni povejo, da, da se pri nas ni nič posebnega živeti, da se da sam dobro umreti pri nas, ne. Isto in zato oni grejo, ne, in se peljo z avtom in jim preleti Sputnik na tančo pred njih tam na avto in ugotovijo, da je preko mi smo šli, pa se nam že dogaja. Ne. Niso bale, niso jajca, res je bil brez veze dan. Šli smo ven že vsega siti in nihče ni bil pijan. Šli smo nekam brez ideje, s horizontom na očeh. Važno je, da nekam gremo, s vetrom upanja v laseh. Ker tam pri nas se ne da živet, tam se da le dobro umret. Tam pri nas se ne da živet. Samo da pelje nekam pot. Kerouak je z nami spal in Dylan nekaj modroval. Ko cesta ritem je lovila, igral je Marshall Tucker Band. Nekdo se je kasneje spomnil, Morrison je pel The End. Le tam pri nas se ne da živet, tam se da le dobro umret. Tam pri nas se ne da živet. Ko je raztrgala noč, eksplozija neba. Ko ta obzor je gori in je konec sveta. Prav pred nami Sputnik treščil dol z neba. So rekli, da se pač zgodi, da včasih pade na ljudi. Niso bale, niso jajca, ni menil še niti dan. Pa se nam je že godilo in nihče ni bil zaspan. Le tam pri nas se ne da živet, tam se da le dobro umret. Tam pri nas se ne da živet. Sputnik Mefa z albuma Ljubljanska 45. Mef, danes sva na Ljubljanske 45, pa to v Izole. Ja, lej, to je, jaz, se mi je zdelo fajn, da naredim nekaj tak spomin na hišo, ker se je dogajalo v 80-ih, 90-ih letih, pa se dogaja tudi še danes kar dosti stvari. Pa ni hiša kriva sama, ampak hiša je tako fajn prijazna, postavljena, notri mešeno v staro mesto, da je tudi to omogočilo, da se je dogajalo marsikaj, da so tukaj, kaj svem, da so 80-ih letih tle vsi te
takratni novovalovci in rockeri in punkeri prihajali sem kot prijatelji, ne, in so tle živeli tam pri nas, v enem takem hostlu brezplačnem, preživljali poletja, ne. Tukaj je bil, kaj sem tukaj bil, tukaj Kreslin je bil, spal nešteto, kot tle predin še večkrat, mora Jani Kovači sploh, ne. Pa tudi ostali, tako da dosti se je dogajalo, veš, jaz sem bil takrat edini, ki je, od teh ljudi, ki je živel na morju, ne, in pa so si prihajali k meni, ne. Tako da je hiša je dala marsikaj skozi, ne. Kako to, da je Ljubljanska ulica v Izole? Pa ne vode ravno proti Ljubljane? No, to je, lej, ko mi to vpraša, jaz povem, da to je čast, ne, mi imamo ulico poimenovano po glavnem mesto, ne, to nima vsak, ne, ampak je bila drugače ta ulica, Pietro Coppo bila prej, ne, Pietro Coppo je tak znan, zelo zgodovinsko znan kartograf, ne, in zdaj, ko je pa, ko po vojni, seveda, se jo premenovali vojni in so jo dali Ljubljanska, ker je bila, seveda, to prva, najpomembnejša, ne, zato je, jaz pa razen tega, lej, mi imamo, tukaj zraven je, živi tudi občasno Janez Koželj, podžupan Ljubljane, si ga sreč videl zdaj, ne, in pol mi rečemo, da je, smo njemu v čast poimenovali Ljubljanska ulica. Gre za osko ulico, za razliko od tistih, ki običajno vodijo proti Ljubljani, ki so široke štiri pasovnice. Ja, to je oska, zato da se vprašamo tam, ali je res to naše glavno mesto. Ne. Ker glavno mesto naše je Trst. Ne. Trst je bil največje slovensko mesto in tega smo ga pa kar pozabili. Se je nekoč tudi toliko dogajalo ob njej, kot se dogaja danes? Ja, veš kaj, dosti oslov je bilo tle, ne. Tukaj spodaj v pritličih je bilo sigurno zanesljivo najmanj 20 hlevov z osli, med vojnama še, ne. Tudi morda po vojni še malo, ne. In so rekli, da je bilo tukaj zelo živahno. Namreč tukaj so ljudje, ki so bili tukaj, so bili ribiči in kmetje, ne. In so potem bili, so lovili ribe in ko niso lovili ribe, so bili pa na kmetiji, ne. In na kmetiji so imeli Znive so imeli tukaj zraven gor, ne, in takrat ni bilo še traktorjev in dihtiz na vsakem koraku in so imeli vsak svojega osla in voziček in nagera. In ko so se zjutraj oglasili, ko se je prvi osel zjutraj oglasil, pa je bilo, so se oglasili vsi in je bilo že zelo živahno takrat, ne. Dantes, tudi dejansko v tej ulici delate, da živi? Ja, mislim, mi nadaljujemo tradicijo oslov, bi rekli. Mislim, malo smo osli v tem smislu, da delamo stvari, ki jih normalen človek ne bi delal, ne, mislim, ker se jih ne splača, ne, ker to tle ni nič, da bi bil niti biznisa, niti pozitivne nule ni, ne, je negativna nula, ampak tudi negativna nula ni slaba, ne, dokler ne bankrotiramo, je v redu, to mi se zmišljujemo kar naprej kakšne stvari, recimo, ne vem, nedeljski ples ob špini, ne. Čist nepotrebno, včasih bi to bilo po hotelih, po restauracijah bi ljudje plesali, ne, zdaj pa tega ni več, ne, in vsi so težili, ki se ne da nič plesati, smo rekli, ok, naredimo mi to, in smo mi privlečemo vsako nedeljo bend, ki ga je treba seveda plačati, malo, ne, ampak vseeno, ne, in ljudje hodijo in plešijo po ulici, ko veliki, ne. Vidim pa tudi ulica, kar postala zelena. Ja, zelen, to je pa predvsem zahvaljujoč ženi, ki se ji da zalivati. To, kar naprej imamo. Mi smo začeli smo z bazilikami, ker so nam slučajno, enkrat smo odkrili, enkrat nam jih je zraslo preveč, pa nismo vedeli, kaj pa smo naredili tekmovanje z baziliko, bazilikijada. In pa je ono ratalo prav, že trendovsko tako. Potem smo pa ugotovili, da obstaja njih 90 vrst bazilike, pa nas je to malo gnalo naprej, da smo kupovali ta semena. Potem smo, zdaj smo prešaltili malo bolj na čilije, ne, ker so malo manj občutljivi in imamo polno enih čilijev s tem, da leto so je slaba letina. Ne. Zdaj moram edino preprečiti, ker se mi zdi, se počasi nagiba v cvetje, to pa jaz nisem veliki fen ravno cvetje. Jaz sem, če že raste, ne raste za kakšno korist. Ne. Čevli za ples bo naslednja tudi singl, s katerim si najavil novi projekt? To je prva taka pesem te vrste, ki sem jo posnel v takem ritmu. In v bistvu je, ko je bila narejena, je zvenela tako plesno, ne, potem je pa Andreja rekel, lej, če je tako, moramo pa dati še latino ritme te prave, ne, in ne bomo se hecali in smo dobili v Braziliji enega tipa, ki nam je odigral vse tiste njihove marimbe, pa onak mojk, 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 pa tiste take zadeve in to vkala. In nastala kar na živahna pesem, Romando je tam naredil na figurico lepo s kitaro, ki vleče naprej. Pesem je pa taka, ki govori o tem, da v bistvu jaz bi še plesal, mojim čevljom se ne da. Za ples so danes veseli,
Moji čevli za ples bodo danes noreli. Moji čevli za ples so brzake skrbi. Ker vse je že tukaj. Jaz, glasba in ti. Moji čevli za ples so prav razigrani. Moji čevli za ples danes niso zaspani. Moji čevli za ples bodo danes divjali. Ker radi bi tebe od blizu spoznali. Zato bi se radi okrog zavrteli. Stopili na prste, da bi poleteli. Te dvignili v zrak kot veter pero. In šli do oblakov poletno nebo. Moji čevli za ples bi lovili korake. Med tvojimi bedri hrabrili junake. Moji čevli za ples bi vse doživeli. In se hvalili vsem, da so te imeli. Resnici bi raje ob kauču ležali. Moji čevli za ples več ne najdejo ritma. Vsaka glasba za ples je zdaj zadnje prehitra. Moji čevli za ples so izgubili občutke. Vse bolj poredko lovijo trenutke. Prijetne bližine in glasne tišine. Prikriti dotikov in žgečkljivih premikov. Mojim čevljem za ples se leta pozna. Jaz bi še plesal, njim se ne da. Čevli za ples je bila slišana Mefa z albuma Ljubljanska 45. V spremnem tekstu, ki si ga poslal pred izidom albuma, si napisal: tam živim. Ja, tukaj živim. Ne? Tukaj živimo že od leta 1980, ko smo se preselili. Sam sem sicer Postojnčan, ki je šel študirati v Ljubljano, iz Ljubljane pa šel delati na Radio Koper, iz Radio Koper šel delati na televizijo Koper, iz televizije Koper šel na SZDL za 4 leta. Iz SZDL je končal na Primorskih novicah in na Primorskih novicah sem kot direktor dal odpoved, zato ker sem predlagal, da se moderniziramo tehnično, oni bi pa imeli samo plače in sem šel delovski svet in sem zgubil 23-2 in sem jih poslal nekam in sem dal odpoved in sem bil naslednji dan nezaposlen doma brez vseh odpravnin, brez česarkoli. In potem smo začeli delati lokalni časopis tukaj, s katerim živimo že vsa ta leta, se pravi tam od 90. leta do zdaj, ne, se kar dosti nabralo tega. Ej, nekako se nam zložijo stvari skupaj, ne. Govoriva o mandraču. Da, mandrač je verjetno posebno za vrste hotel od teh lokalnih časopisov. Tudi zato, ker nima nobenega sponzora, nima nobenega, tudi občina nikoli ni dala niti evra za tako, za izhajanje. Ne. So tu pa tam naročili kakšen oglas, ne, pa so ga plačali, pa se jim je tako izdelal, da nas plačujejo. Ne. Rečemo, tako, če ga date pa v en drugi časopis, pa tisto ni plačevanje, da časopis ali kako, veš, tako. No, v glavnem, lej, se preživljamo zahvaljujoč bravcem, ki jih imamo vse čas že približno skoraj enako število, veš. Kakšni starejši umrejo, ampak pa otroci reči, bomo bili mi naročeni naprej, ne. Tako da, da mislim, da nismo imeli upada niti 5% na vseh teh 30 letih. Tudi zato, ker dejansko prinašate lokalne zgodbe? Ja, pa lokalne, smeškaj smo lokalni z pogledom globalnim, bolj bi rekel tako. Ne. Malo bolj skrbimo, predvsem z unmi, z, bom rekel, z kolumnisti, skrbimo za to, da tudi malo gremo širše ven iz tega lahko. Ne. In je, so nekatere stvari so recimo splošno slovenske ali pa celo zamejske. Tako, mislim, ker konc konca moramo ljudje vedeti stvari, se ne živimo samo v svojem kotlu, ne živimo, moramo je čez pogledati malo. Ne. In tukaj, in recimo pri nas ne boš prebral, kje se je kdo izgubil mačko, pa komu so padli strešniki z korci strehe. Ne. To ne, to prepustimo dnevnikom. Ne.
mi gremo bolj resne stvari. Ne. Tisto je Črna kronika, ki je bolj udarna za nacionalne medije. Ja, Črna kronika se je, veš kaj, te ni tako lahko, ni tako enostavno, ne, veš, rečijo, mi v bistvu vemo vse, ne, vse, mislim. Vemo ogromno stvari, vemo tudi, ko se ko zgodi, kakšna zadeva, taka, kakšna kaznivo dejanje, prevara, prekršek in tisto, to vemo, ne, ampak jaz ne morem prevoščiti to, kar se recimo lahko prevošči in vse slovenski, če rumeni tisk pa napiše, no, ta in ta je prevaral tega in tega, ne, jaz tukaj živim, ne, če jaz to napišem, bo prišel oni drug dan na vrata, bo potrkal, rekel, ne, kaj ti pišeš, ne, zem tvoje časopiso in mi bo dal eno, če za to rajši, mislim, ne moreš, razen tega ne bom želel nikoli v bližnjem, ali pa sosedu, ali pa sokrajanu, ali tisto, da bom želel slabo, ne, zakaj. Hitro dobiš obisk pri kralju. Ja, mislim, lej, rekel, so policaji pošiljali sporočila svoja, ne, so hodili ljudje, Mef, kaj pišeš to, ni bilo res tako, da se, oni se zaletel v mene in tisto tako naprej, pa sem moral vsem razlagati, da jaz nisem napisal nič, da to policijski zapisnik in ne se grejo tožiti policajem, ne meni, ne. Naslednja je, kar je. To je pa slovenska pesem. To je pesem govori o skupini ti prijateljev, ki so v gostilni in si pravijo, zdaj pa bo zadosti, zdaj pa res sam še eno spijemo na tisto, gremo tako in pa bo treba iti domov, ne, in pa nastravijo ono, opa, ne, in potem druga kitica spet še vedno so tam z istim problemom, pravi, ne, ta pa res mora, ta pa bo res zadnja, ne, in potem je, trikrat poskušajo iti domov in kot četrtič končno grejo, ne, in jih seveda tam zakačijo policaje, ko se valijo tam po teh in ne reče, ma kaj je to, kdo je ta tip, ko mi sveti v oči, je to policaj ali ti to? Ker uniforma je simbol za to, ne, tako da je v bistvu, če bi naredil naravno zabavni ansambl, bi bil to absolutni hit, ne. Je kar je, bo kar bo, vse je v redu, saj bo šlo, lepo časi brez kričanja, vsi smo že potrebni spanja. Saj smo se hudo borili, spanec smo od nas podili, pa so padale oči in popuščale moči. Pa smo rekli. Zdaj pa gremo. Da bo zadnja. Več ne smemo. Je kar je, bo kar bo, smo si rekli, pa ni šlo. Da je zadnja, smo si rekli, saj nas bodo še odvlekli, ker je ura polnoči in okolica že spi. Ampak neka čudna sila nas je še naprej gonila. Pa smo rekli. Zdaj pa gremo. Da bo zadnja. Več ne smemo. Če smo že do tu zdržali, se ne bomo zdaj predali. Kdor ni z nami, ta ni naš. Nismo spraznili vseh flaš. Nič ne bomo tu pustili, ker smo se za to borili. Pa smo rekli. Za odhod. Tamo zadnja. Za napot.
je komaj šlo. Eni vrata so zgrešili, drugi so se v noč zgubili. Pa je luna fajn sijala in svoboda je dišala, ko smo padali po tleh, kakor pokošeno žito. To je tip, ki mi sveti v oči, je to policaj ali Tito. Mef z mano vodaj Radioaktivno z albumom Ljubljanska 45. Peti izdelek po vrsti je to. Če sem prav pogledal svojo diskografijo doma na polici, kjer imam vse albume zložene. Ja, tam mislim, da je peti, ne, če se namoti, od teh zdaj z eno bejem. Ne. Potem moram dodati zraven še iz desetega brata long playko in kaseto, ne. Ampak to je peti tak album in je, jaz računam vse še toliko, da jih moram narediti. Ne. To sem si dal za nalogo, zato da bom postrajal. Ne. Ampak moram reči, da sem presenečen, nimam problemov z inspiracijo, ne, in z idejami. Ne. Edino, kar čutim razliko je, da po enih treh urah igranja kitare mi počasih začnejo prsti boleti. Ne. To je niti ne bolet, mislim, da se, veš, se bojim se, da me bo zagrabil kšen krč. Veš, drugače pa, da, mislim, nimam problemov, res besedila znam vsa na pamet. Še vedno sem tudi sam presenečen včasih. Nekatera, mislim, 10 let pel, se jih spomnim, ker veš, kaj jaz pišem besedila, jaz jih napišem tako kar neki, veš, ampak si naredim eno sliko od tega, ne, jaz in moja vsaka besem je ena slika, ne, in pol mi je lažje se jo zapomet, ne, jaz v bistvu pol jo podzavestno gledam to sliko, to podobo in jo razlagam, kaj je. In tako potem se spomnim, tako da mirno lahko na pamet tudi pojem. Sem imel 70 let, sem se naredil živi džuboks, ne, tukaj pred hišo in sem dal, tako veliko tablo, sem dal 70 pesmi mojih, ne, in sem rekel, da pa zberite vsak, sem zrama sedel s kitaro, jaz sem živi džubok, ne, prideš in si prišel, kaj jaz bi imel 14, pak, in sem znal, sem imel sicer tekste za tiste čiste prve, še iz časa 10. brata, ma sem tudi one se spomnil. Koliko pesmi z prvih 4 albumov pa je prav tako povezanih z Ljubljansko 45? Veš, da so skoraj vse so na en način povezane s tem krajem, ker tako, ne, le, že na te prvi je, sam, je recimo pesem San Simon, ne, pa je Amerika, ne, ki govorijo, to sem opazil tukaj že v bifeju, že takrat, ne, tisto so, je bilo, veš, debate so se skregali in zgodaj, in pa na koncu vedno bil argument, ma kaj ti govoril, jaz sem bil tukaj preko ti, ne, doma, ne, to je tako men kdo več ve, ne, tisti, ki je najstarejši tukaj, ne, in take stvari že tam je, in potem tudi v naslednjih albumih, recimo Popolje, pa, kaj sem, ulica, junak ulice prekomorskih brigad, je, govori o tej prekomorskih brigad ulici konkretno, pa potem tudi na vsakem naslednjem albumu je, kakšno Marije niso našli, recimo iz predzadnjega albuma je ta v enem dogodku tle gor, se na podeželju zgodil res, ko je na hiša zgorela, pa niso našli nobenega notri, niti pa so živela notri moški in ženska, ne, pa jih niso našli, ne, kaj, tako da so predvedeli, da sta zbežala nekam, ne, in take, mislim, tako, take zgodbe jaz opisujem, tako da vse je v bistvu povezano s tem, ne. Pa z dogajanjem tukaj? Ja, tudi pa, ampak zanimivo, nisem pa nikoli, zelo malo pesmi sem pa napisal o morju, ne, ker je bi človek pričakoval, da bom pisal, pa veš pa, za tu je, za druge jaz sem pisal pesmi o morju, ne, tako, za druge izvajalce, ga sem, Tramontano, za Tulio ta, pa za Slavkota to zadnjo, tisto, ne vem, ko je naslov v, to sam, da bi pa kaj imel, pa ne, veš kaj, jaz sem toliko samokritičen, da vem, da je najboljša pesem o morju je že napisala, ne, in more, in tam boljše od te ne moram napisati, ne. Ne nazadnje pa izhajaš celine, tako da mi je tudi to jasno. Ja, je res. Ampak dobro, sem se nekako, tukaj sem silom prilike moral živeti, ne, konc konca sem bil 10 let predsednik jadralnega kluba, edini brez barke, ne, nisem imel niti majhne, niti velike, ne. Budnica bo naslednja. Ja, Budnica je taka, besem, meni je ljuba ta pesem zaradi tega, ker je res nastala v enem momentu, na hitro, in je nastala je tako, da je sem opisal tisti moment,
tik preko se zbudiš, ne, ko se malo na pol sanješ, na pol še sanješ, na pol si zbujen, ne, tako da slišiš glasove zunaj, pa ti v bistvu še vedno malo sanješ, ne, in to je ta, in ta pesem pravi, čemu se že zbujaš, me ne zbujaj na glas, daj bolj potiho, ker jaz rabim svoj čas, ne, in tako naprej. In tako so v, tak tudi pesem je počasno narejena z dosti zvoki zraven, čudnimi takimi, slišal sam in je, to mi je, spravi, meni je na ljubših pesmi, predvedemo pa, da jo bojo množično vrteli na radio, ker mi na radio rabimo danes hitro neki, tak, ne pa to, ne. Krvavih oči, veliko je vrat, izhoda pa ni. Če me že zbujaš, me ne zbujaj na glas, naj bo potiho, jaz rabim svoj čas. In ne reši tvoj glas, te spet mora lovi. Sence bledijo, ni me več strah, obrazi so se razblinili v plah, glasov več ne slišim, le tvoje ostal. Vsi so že budni, lahko bi že vstal, a jaz kot ne laž, že malo mi žim. Sanje pozabim, ko se zbudim, pa tebe zagledam in je spet vse lepo. Danes bom priden. Ne zbujaj, zdaj še mi živ, poslušam glasove in si zaželim malo tvoje bližine, navajenih let, da ti rečem, kako je dobro živet. Zato me ne zbujaj, ker tudi ko spim, se mi zdi, da lahko čisto dobro živim. Morda bolj počasi, korak za korakom, vedno bliže poletnim belim oblakom. Mefe, prej, ko si govoril o jadranju, predsednik jadralnega društva brez barke, vem pa, oziroma prebral pa sem, da si bil športnik nekoč, samo sicer ne jadralec. Jaz sem, pač, veš kaj, mi smo ona generacija tam, ki smo recimo v razredu, smo počeli vse, ne, mi smo bili taborniki, smo bili vsi taborniki cel razred, smo igrali rokomet, smo igrali nogomet in tako sem tudi jaz končal pri nogometu.
In sem igral kar dolgo nogomet. Ne. Prišel sem do nivoja recimo, reprezentanta, mladinskega reprezentanta Primorske. No, tle, ja, ker sem bil, pa še to predvsem zahvaljujoč temu, da sem bil precej visok ne, za tiste čase. Ne. Takrat so bili nogometaši majhni, ne. V principu pa krive noge imeli. Ne. Tipo še kularac, ne? Jaz sem bil pa imel 182 cm in sem bil razmeroma suh, ne? In zato so mi dali tako, jaz sem bil center half, to bi rekel danes libero, tisti najvišji zad, ki čisti vse žoge. Ne? To sem delal, mislim, sem igral kar skupaj enih, sigurno enih 20 let, sem preigral, če ne, ja, približ 20-25 let. Na koncu sem enkrat šel rekreacijsko ligo igrati, ne, veteransko, in je se spremenila nekrat v Primorsko ligo in sem kar nekrat bil spet reaktiviran, ne, tako da. Ampak, ne, veš, kaj moraš biti, za športnika moraš biti športnik, v tem smislu, jaz nisem pravi športnik, meni recimo, če smo nekoga vodili 3-0, se mi je zasmilo in potem smo zgubili 4-3, ne, veš, kaj se nas, ne znaš, ne moraš, ni ono, da bo zbaga 4-0, pa da imamo še 4 gole, tako da bo ja bil čist nesrečen, ne, veš, pa se začneš razmišljati, pa da je škoda, se ni treba, ne, in pa zgubiš, ne. Kaj pa gokart? Dobro, gokart je bil kratka karijera. Kratka karijera, ker je slučajno so bili gokardi. Tam, ko sem stanoval v Postojni še, so bili spravljeni v naši drvarnici. 12 gokardov je bilo prvih, ki se jih naredili tukaj pri nas. S Tomosovimi motori, tistimi od moped. Ne, in ker so hodili tam trenirati, so še meni dali, da malo vozim tam po dvorišču Transauta, ne. In se, tako sem se navadil in potem sem bil pa republiški prvak Slovenije v kartingu, ker sem bil tudi edini mladinc. Mislim, mladinski republiški prvak, ker sem bil edini, vsi ostali so bili starejši, ne? Ampak sem dobil pokal, sem kot najboljši mladinc. Ne? To je velik uspeh bil, ne vem, kaj moram narediti, da ga ne bi dobil. Ne? Ne zvoziti šikane. Ja, ne znam, lej, šikane sem bil. Nisem vozil zelo dosti šikane, ker sem bil, večer manj sem držal unik kabel za svečko, da sem držal v. Sem držal, pritiskal gor, da mi ga je stalno metalo ven iz svečke, ne, no, ono kapo, ne, kaj mašin je, da nove generacije ne bojo vedele, zakaj gremo, ne, to stare bojo vedele, ne, ker, in on, ko sem prijel ono kapo, je dal pritisal na svečko, me je zdrmalo, tako da mi skoraj padel ven iz kartinga, oziroma z gokarta, ne, ampak, lej, to se izkušnje, to vse te dela, te krepi, ne. Kot se zdi, bo šesta po vrsti? Ja, kot se zdi, meni ni težko se samega sebe zafrkavati ali pa, se nasmejati na svoj račun. Ne? To je pesem, ki pa govori o tem, da se veš, prav tako samo hvala ne, naša generacija veš, tisto, in začne tako, ne, mlajši smo kot naša leta. Ne? Pa lepši smo kot ogledalo, pametnejši smo od znanja, pa potem, ne vem, skratka, tako tako, sami superlativi o nas, ne, pa še v refrenu prije, tako, mi se imamo najbolj radi, ne, sami sebe, mi smo vse do smrti mladi, ne, mi držimo roko vse stvari in pa vedno, kot se zdi in na koncu, pa vendar le povemo, nam se zdi to, ne, samo nam se zdi, ne. Prvi sklon množine, ni
se zdi, kot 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 se zdi. Sebe imamo najbolj radi, mi smo vse do smrti mladi, mi držimo v rokah vse stvari. Z mano je radioaktivno, 11 pesmi je na albumu, ampak v tem primeru ne gre samo za album, gre za nekaj več, kot sva že tudi telefonsko govorila, gre za knjigo. Ja, veš kaj, v bistvu problem je samo v tem, da smo rekli, da nekaj moraš imeti v roki, ko izdaš en tak, ko imaš en tak izdelje, kot je album. Ne. Zdaj, možnosti ni dosti, ne. CD-ja ne bi izdajal, ker niti jaz nimam več CD-playerja, ni ga niti v avtomobilu več, ni ga niti v računalniku več, ne. Ni ga nikjer. In zato sem vdobil, da to ne gre tako, ne, in potem sem rekel, ok, CD odpade, vinilka, ne, vinilka, jaz sem zaljubljen v vinilke, ne, ampak jih imam gor in jih polno spalnico, ne, samo v, nimajo, pa se bojim, da tisti moji poslušalci, da nimajo vsi gramofonov, ne, in niso še navajeni kupovati vinilke, se pravi, to je odpadlo, ne, pa ti ostanjajo ključki, ne, ključek je pa res bez veze, ker tam pa ne vidiš nič, sploh ne veš, zakaj gre, to je en kos železja, ki ga tlačiš nekom računalnik in nimaš nobene informacije, nimaš nič in potem sem se odločil, da bom natisnil knjigo, napisal sem knjigo, je bil tak prijeten format, da jo lahko daš na polico, ne, tako da jo lahko primeš. Naslov je Ljubljanska 45 in noto sem opisal vse, polno zgodb s temi frendi, mojimi glasbenimi, tako za njih 100 strani takih malih, kratkih zgodbic je, tako da bo se dalo brat tudi brez poslušanja muzike, ne, ampak na koncu je pa tudi link, s katerim pobereš album dol in je recimo na taka dopolnitev te muzike, tako da pa se bo itak in noter bo, če bo šlo po sreči, bo odzali tudi CD za tiste, ki ne znajo tega početi, ne, tako da bojo tudi CD si dali vendarle gor, če bo rekli, kakšna je to plošča, kaj ni plošče, ne. So te zgodbe tudi povezane s skladbami, ki jih potem lahko prevzamemo? Ma, da ne zgodbe niti ne, knjiga je bi lahko samostojno bila, brez tega albuma, ne. Jaz recimo pripovedujem zgodbe pa o, ne vem, pa o Dragu Mlinarcu, pa o Franciju Blaškoviču, pa o, ne vem, pa o Zmeljkovih, pa o, ne vem, pa od mojega 10. brata naprej, pa tako naprej, pa o Lačnem Francu, ki so tukaj blika naprej, pa Janjo, ki je bil največ, nisem tako. Spominjam se enih takih dogodkov, ki bi si drugače verjetno pozabil, ne, tisto, ali pa jih vsak toliko, da se jih spomnim, pa se nam zdi fajn, ne. Tako da, jaz mislim, da knjiga ne bo, kakšno, ne bo to za Pulitzerjevo nagrado, ne, ampak bo pa zanimivo branje. Recimo za poleti, perfektno branje, zdaj je eno na kratko okopanje, ne. Pomeni, da so potem to zgodbe povezane z glasbenikem. Ja, vse so tako drugače povezane z glasbeniki, ker je to z glasbo in z glasbeniki. Ne, kaj sem, to so naši prijatelji, ki je naš prijatelj Mornar, ki je bil strašno načiten, ki je stalno javljal, lahko vam humanistom, ki stalno berete, jaz sem pa strojnik, pa tako naprej prebral pa 5-krat več knjih kot mi. Ne. In nam je, recimo, on je bil z nami na par koncertih in je se, tam se, v bistvu je bil z nami, tako da so vsi mislili, da je z nami
sami igra, ne, pa ni igral, ne, nič, ampak je bil del muzike, ne, če ga ne, njega ne bi bilo, bi bilo drugače. Ne. Pinela bo naslednja? Pinela je, v bistvu to je en moj dolg, ne, je, niti ni dolg, ampak tako, jaz sem dosti ljudi poznam in dosti prijatelj, ne, tako, ne, in je v planini na Dajdovščino, kjer je domovina Pinele, ne, od Pinele je vino, ne, je, tam imamo res dobre prijatelje, moram vedno vabijo na tisto njihovo fešto, ko imajo in tako naprej. In enkrat sem tako rekel, evo, enkrat bom napisal pesem o tej vaši Pineli, ne, in oni so to vzeli za res in sem začeli z tisto, kdaj bo me, kaj bo pesem, kdaj bo tako, in potem se je res napisal. Napisal se je tako, da bi lahko, če ne bi vedel, da je vino, bi lahko bila Pinela kot ženska, ne, ker niti ne omenjam vina nič, ne, ampak sem tako sem omenil vse, kot da bi bila ženska, sem potem prije se pojavi Pinela, ne, in je, deluje tudi lepo žensko ime, ne, tako, in je, moram reči, da sem jo, jaz sem si jo zamislil tako kot eno pijansko pesem, da jo poje lahko 4, 5, 6 tipov v gostilni, veš, tako, ne, ampak so mi preprečili tam producenti in ostali, so rekli, ne, to pa ne, to je bez veze, naredimo komad za res, ne, in zdaj, kao komad za res, ne, kar je meni žal, jaz bolj bi bil zadovoljen, če bi zraven se pojavil en zbor, pa bi pel tako, ono je modra in bela, na soncu cvetela, s poletjem se grela, z vetrom je pela in tako naprej. Ne? In, ampak celo napisal mi je Fajon, mi je napisal celo aranžma za zbor, že, ne? Ampak sem bil, v bistvu sem bil demokratično premagan. Je drobna in bela, ob soncu cvetela, s poletjem se grela, z vetrom je pela, je sladko igriva, lahko je varljiva, pohvali se rada, dokler je še mlada, a kot to zori se ošabno drži, ponosnega lica kot vitska kraljica, lepo dozorela, življenja vesela, dobro družbo si najde, naša Pinela. Na vrhu planine, je pridejo zime in burja z doline, med trte se prime, so hrane za boki, v sodi globoki, ker bomo veseli, Pineli zapeli, pesem preprosto, ki greje srce. Ko pride do konca, se znova začne. Je drobna in bela, ob soncu cvetela, s poletjem se grela, je bela, je sladko igriva, lahko je varljiva, pohvali se rada, dokler je še mlada, a ko to zori, se ošabno drži, ponosnega lica kot vitska kraljica, lepo dozorela, življenja vesela, dobro družbo si najde, naša Pinela. Na vrhu planine, kjer pridejo zime in burja z doline, med trte se prime, so hrami so boki, sodi globoki, kjer bomo veseli, Pineli zapeli, pesem preprosto, ki greje srce, in ko pride do konca, se znova začne. Je drobna in bela, ob soncu cvetela, s poletjem se grela in s vetrom je bela, je sladko igriva, lahko je varljiva, pohvali se rada, dokler je še mlada, a kot
ko zori, se ošabno drži. Ponosnega lica kot vinska kraljica, lepo dozorela, življenja vesela, dobro družbo si najde, naša pinela. Mef, kako pa narodno osvobodilni bend? Super, treba se boriti kar naprej. Ne? Lej, mi smo idealna kombinacija bili za koronske čase. Ne? Znaš, kaj trije, brez bobna, dve kitari pa bas, majhna zasedba, smo lahko igrali za malo ljudi, ne? Za majhne družbe, tudi tako kot ko so bile omejitve in tisto. In tudi zdaj smo pa že toliko časa skupaj, da zdaj že znamo, zdaj se že kapiramo in mislim, da zvenimo kar dobro. Zdaj, tak trio zvenimo kar fajn in tudi le, imamo vaje vsak teden dvakrat, ne? Enkrat do dvakrat, ne, in to v dopoldanskih urah, ne, kar je dokaz naše starosti, ne, ker nisem videl še benda rockerskega, ki bi imel vaje ob 10 uri dopoldne, tako kot mi, ne, da je. Ampak takrat je čas, da to naredimo. Bolj matineja. Ja, čist matineja, ne, pa veš, kaj pa vadimo pa tukaj nasproti nas v galeriji, ne, in pa imajo tako ljudje, ki prijo samimo, imajo še koncert live, tako, ker igramo cel repertoar skozi, mislim, tako pa nove komade, pa se naberajo tam ljudje in poslušajo in slikajo in so, in ono, wow, se jim je zgodilo, smo se movili, smo dobili Mefa, ki je z bendom, ki je igral v galeriji, ne. Trije ste, kdo še poleg tebe? Z mano sta že ves čas Armando Šturman in pa Gora Stradojevič. Armando je kitarist, tak poseben kitarist z akustično kitaro. Dva sta včasih igrala skupaj pri bendu Zebraj Mago, pa z Gojcem so igrali, Gojcem The Hammers skupaj, ne, in se poznata dobro tudi tako in glej, mi smo zdaj zreli može, dva sva upokojenca, eden še ne, eden bi rad bil, pa še ni, ne, mi dva ne bi bila rada, ne, ampak je in tako mirno, ta bend nima nobene Yoko Ono, ne, čeprav smo vsi poročeni, ne. Mi se premikamo po naslednjem? Ja, mi se premikamo, je nastala takrat, ko so bili te protesti po Sloveniji, petkovi protesti, kolesarski in tako naprej, ne, in so mi rekli, da Mef, ti bi lahko nekaj zaigral tam, ne, in se rekel, kažem, da bom šel kot da zaigrat neke moje komade in sem rekel, da bom napisal enega tako priložnostno za vas, ne, in sem napisal to, mi se premikamo, mi ne bežimo, mi nismo tiho, mi govorimo, ne, in je potem to, ratorje z tega ena pesem, ki so oni začeli prepevati po protestih in tako naprej, mi smo zdaj malo spremenili, da je taka, da je malo bolj sodobna, malo elektronike več in tako naprej, takim trdim ritmom, je pa res, ker notri je tudi napisano tako, vlada bo padla tudi brez nas, ampak je lepše, če pade na glas, ne? In se rekel, in kaj zdaj, ko se je zamenjala vlada? Rekel, lej, to ni napisano za una vlada, to je za vse vlade napisano, velja to, vsaka vlada je lepše, da pade na glas, če že pade, ne? Ampak je lepše, če pade na glas.
premikamo, pa ne bežimo. Smo kot otroci, mi sanje lovimo. Nam je svoboda več od zlata, poštenje pravica so utripi srca. Zato bomo peli, da slišijo vsi, stari in mladi, kar je pravih ljudi. Želimo resnico, smo siti laži, zahtevamo pravico za vse, kar živi. Ni revolucija, pa jih je strah, ni barikad, pa je vendar preplah. Vse več nastopa v tej pisani vrsti, nismo vojaki, ampak smo čvrsti. Ni revolucija, pa jih je strah, ni barikad, pa je vendar preplah. Vlada bo padla, tu ni brez nas, ampak je lepše, če pade na glas. Ni revolucija, pa jih je strah, ni barikad, pa je vendar preplah. Vlada bo padla, tudi brez nas, ampak je lepše, če pade na glas, na glas, na glas, na glas. Na glas. Mef, z mano z albumom Ljubljanska 45, promocija prva je že bila, kot sem prav. Mislim, je že dve promocije, ker sem jaz mislil, da bomo že končali prej. Najprej smo imeli v Novi Gorici, ker smo povedali, da še ne bo album, ampak smo igrali te nove pesmi. Tako malo bolj zresna je bila v City teatru, ker smo pa že odigrali album tako kot zvenina, kot bo zvenel. Zdaj je pa s tem, da meni je toliko drago, ker prvič v življenju sem jaz igral s sinom. Ne. Potrebovali smo par pedov malo za te elektronske dele, te atmosfere, in on to vlada. In pa zato, da ne iščem na okoli, ker bi bilo res brez veze, sem prašal njega, če bi prijel to odigrati, in je odigral fajn. Ne. V principu nimam rad to, da bi zdaj jaz pa sinovi, pa sinova sta muzikanta, bi lahko igrala zraven, ma se držim, oni imajo svojo muziko, jaz imam svojo. Ne. Sam v tem primeru sem naredil prvič izjemo in je, vidim, da mu ni bilo pretežko, tako da morda ga bom še kdaj povabil, ker rabimo tiste zvoke zade, ker je, veš, to so te pedi, delujejo tako kot kaj sta, ne vem, recimo, če pomisliš, ne vem, kakšega Bruce Springsteena, pa Stricov Philadelphia, tam tisti taki zvoki, ki so zraven, na tak način delam to. Vidim, da te potem tudi malo elektronika privlači. Mah, zelo me ne, ampak rad imam te zvoke, te pede, to imam rad, ker je, mi je žal, da tega ne obladam, veš kaj, jaz sem moral začeti skoraj v analognem času čisto, zdaj sem preletel po nekaj digitalni, zdaj bi se moral učiti stvari in se mi ne da, ne, rad bi jih pa delal, ne, rad bi pa imel, da bi znal to, te stvari početi, ne, ko sem mi kupljen mikser za se snemati, ne. Najprej ga majhnega, ker bi se moral kar naprej pritiskati yes, no, off, on in ne vem kakšne down, up in tako sem se naveličil, pa zdaj sem mi dali in ga malenkost bolj zgleda bolj analogni, tako da malo že lahko kaj vračam, kakšen gumb mi je malo lažje, ma še vedno se mi ne da dosti. Ne. Vedno se postavim in rečem, ma kje za dreke to. Vse se da naučiti, pravijo. Morda, ja, sem veš, jaz bi moral nekaj pozabiti, zato da se naučim nekaj novega. Zdaj imate hard disk je že toliko poln, ne, toliko informacij, da moram zdaj že brisati kakšne podatke, ki jih narabim. Ne. To brisati je pa težko, ne, veš, nek škoda ti je vsake stvari brisati. Ne. Recimo, zbrisal sem telefonske številke, ne, ki sem jih znal včasih polno, ne. Te sem zbrisal, zdaj ne znam nobene, razen moje in ženine, in nobene druge, ne. To imam pravi, dve telefonske številki in tri pine za kartice in gesel in onga pa po računalniku, to me pa spravlja v pamet, ne, ker to je, mislim, to je pa grozno, ne, vsako stvar, kamor se približam, ono mi pride, zdaj, ono, pa geslo, pa porkoladr in pa liščen, kje sem si zapisal kakšno stvar, ne. In zdaj sem tako vesel, sem moral kupiti nov prenosnik, ta Mekov, ker sem prejšnjega po koncertu Tine Marinškove, tako ob 3 zjutraj polil s sadjevcem dolenskim in je počasi obupil, je nehal delati, ne. Zdaj sem zelo tega novega in ta nov ima eno stvar, ki me je zelo razveselila. Tukaj pa sem, moram priznati, se moram zahvaliti tehniki in razvoju. Na mesto gesel ima zdaj samo prst, dam na eno tipko tisto in on ugotovi, da sem to jaz in je vse fajn. Naslednja, povej nekaj lepega.
Ja, Povej nekaj lepega je pa bistvena, ena čist kratka pesem, ki si jo igram pravzaprav sam s kitaro akustično na fingerpicking sistem. To je taka jutranja, povej nekaj lepega, da bo lepo, povej nekaj dobrega, da mi bo šlo in tako naprej. In mi je všeč, ker je, jaz sem to naredil pred časom, ne, četrt te pesmi sem imel narejene in so mi vzeli za reklamo, mislim, da za Telekom, ali, mislim, da nekdo od teh je imel Povej nekaj lepega, ne? Ampak potem jaz sem, ker sem jo dosti kreten, jo nisem prodal, ne. Zdaj sem pa z nekaj siste kratke štorije sem naredil malo daljšo štorijo in je ratela taka lepa pesem za, bo rekli, ko za ženske, ne. Za ženske, če bi imel recimo zdaj 30 let, 40 let, bi kar naprej to igral, ne. Povej nekaj lepega, da bo lepo. Povej nekaj dobrega, da mi bo šlo. Povej nekaj novega, kar še ne vem, da mi gre dobro s tabo, da upati smem. Vem, če je primerno, da to tako povem, a nič mi ni nerodno, dovolj sem star, da smem. Morda se ne spodobi, morda se zdaj ne sme, a jo posmehle lobi in drugače. Povej nekaj tihega, da zaspim. Povej nekaj smešnega, da se smejim. Povej nekaj nežnega, da se zavem, da mi gre dobro s tabo. Mefe, večkrat so se že srečala pred mikrofonom Radio Prlek, oddaje Radioaktivno. Veš, da sem s tisti, ki sprašuje, v letošnji oddaji sem si dal malo drugačen koncept in tudi drugim glasbenikom omogočil, da sprašuje druge glasbenike. Prejšnji teden je bil moj gost Domen Donholz, ga poznaš? Seveda poznam. Član skupine Koala Voice, pred kratkim je tudi izdal solo projekt Mlada leta. On ti je zastavil 4 vprašanja. Ufa, dobro. Mi smo igrali skupaj, ne dvakrat, ne. Mi smo enkrat igrali zelo, ker smo se tudi fajn spoznali v Mostu na Soči. Takrat smo prvič igrali skupaj, ne, mi smo bili stari norci, ne, oni so bili pa mlade, mularija, ne, tam so bili vsi. Jaz sem pa se s pevko hitro razumel, ker ona je kmetov doma, jaz pa tudi. Ne, in sva vrhla pogovor o letini. Ne. In sicer Domen sprašuje prvo vprašanje. Kaj so dela ali ljudje, ki so te inspirirali za delo, ki ga zdaj upravljaš? Lej, čisto vsi ljudje, vsak je nekaj dal. Zdaj ne vem, ali je dal, ali sem jaz kaj ukradil, ne, to ne vem, to je zelo vprašanje, ampak dejansko lej, za vsake, še tudi ti nekaj daješ zdaj s tem. Ne, ne. Treba, jaz mislim, do vsakega se da pobrati nekaj, kar je zanimivega, kar ti dela življenje lepše. Ne, in jaz sem tle, kar se tega tiče, kar dobro lopal. Drugo vprašanje. Najljubši film? Najljubši film, kaj sem, Deliverance. Tretje vprašanje, ki tega zastavlja Domen Donholz. Kaj bi želel slišati, ko bi prispel pred
nebeška vrata. Če je kakšna pesem o napaki, prostite, je bila napaka. Kaj našega, kakšen mistik, je verjetno, kakšen nekdo napisal nekaj, če ne bi, to je dobra ideja, morda bi lahko. Knocking on Heaven's Door pa ne bi trkal tam, ne. Čeprav bi se moralo slišati najbolj tako, ne. Verjetno, mislim, ne bi bilo slabo, ne. Ampak jaz bi recimo, če bi moral eno pesem izbrati, ki mi je meni tako najbolj nekako prišla k srcu, ki mi je spremenila pogled na življenje. Vse je to Something in the Air skupina oziroma tipa Thunderclap Newman, ki je bila, mislim, v enem filmu, se ne vem, Soldier Blue, ki je bila, so jo uporabili v ta Something in the Air, tista pesem mi je spremenila pogled na muziko. Četrto vprašanje. Kaj bi spremenil, če bi se znašel v peklu? Greti je bi. Mi spremenili, bi davno je tako normalno bi obrnil tisti hlajenje, da imajo, veš, tako, da ker oni po moje imajo klimo, ne, jaz ne vem, kako imajo ogrevanje narejeno, ne, ampak jaz mislim, da verjetno je to, tudi oni vrčujejo, pa imajo klima naprave, ne, po zimi hladijo verjetno in po leti grejo, ne, tudi treba obrniti in bo vse v redu. In še bonus, peto vprašanje. Kateri je tvoj najljubši zvok, ki ga slišiš? Najljubši zvok, ki si še bil, je zvok ono, brbotanja jutrene kave, tam je super, ne, in dobro, fajn zvok mi je v bistvu tudi kakšno tak, kakšno napolitanski milos, ne, tam je super lep, ne, ampak od zvokov pa uras in sigurno ne, le, tudi telefon ne, tudi nič našega, tista kava, kada je blub, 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 ko voda vre, ko reš preko daš notro kavo, tisto je super zvok. Tudi tebe potem čakajo štiri vprašanje za naslednje goste, predzadnja, ki jo bo vas pustila, bo Nocoj bo mislil na tem? Ja, to je ena pesem, ki je v bistvu nastala za en festival, ki ga ni bilo, ne. Namreč Predin je imel idejo, da bi naredil en festival kantautorjev po regijah, ne, da bi prišli iz vseh regij, da bi prišli kantautori in bi zagrali en svoj komad, ne. Tisto ne tekmovanje toliko kot revija bi bila, ne. In pa seveda za Istro je zbral mene, ne. Sem rekel, to je napaka, ti moraš za Istro zbrati Rudija, jaz nisem Istrijan, niti podrazno, ne. Rekel, ma ne, ti boš naredil to. In potem sem naredil jaz eno pesem, ki se je pobral malo po Mlakarju, to njegovo atmosfero, veš, enega tipa, nesrečno zaljubljenega, ki se vsak večer napije in gre preko tistih travnika, gre domov, ne, to in je. In zato, da sem ga prevedel v ena ženska starejša, ena taka kulturnica izolska, Dora Bržanova, mi je to prevedla v izolski dialekt. Ne. Izolski dialekt je, v bistvu, kakšen bi rekel, to italijanski, pa ni italijanščina, je, to je v bistvu jezik pred italijanščino, čeprav spominja na, mislim, je zelo italijanska, ker italijanščina se je razvila iz tega jezika, to je pa Istro Veneto, ne. Istrsko-beneški dialekt in ona je še zadnja, ki zna pisati poezijo v tem dialektu in ona ga prevedla. Tako da ta pesem obstaja tudi v istrsko-beneškem dialektu, ampak posneli smo za ta album v slovenščini. Govori pa čisto tako o tem, da pač nocoj bom mislil na te tako kot vsako noč. Nocoj bom, draga moja, mislil na te, tako kot isto žalostno jesen, ko so se ptice zbirale željate, ko si rekla, da je skrajni čas, da grem. Nocoj bom, draga moja, čakal na te, kako kot tisto toplo zvezdno noč, ko so ti rekli, da ne vem več zase, da bo zate bolje, če greš proč. So rekli, da sem prazen in zlagan. Na včasih niti sebe ne poznam.
da se slabo bo končalo. Rotil sem te, pa je bilo za manj. Zdaj bom, draga moja, pil le zate. Tako kot tista noč, ko si odšla. Povabil bom se stare vinske brate. Kozarce bomo vrgli do neba. Zdaj mi je tako zelo vseeno, da vzamem vse, kar mi življenje da. Brez tebe zame vse je izgubljeno. In ta kozarec zame nima dna. Soj bom, draga moja, kakor zmeraj. Odtaval proti domu, čisto sam. Že dolgo je zame, je kot včeraj. In od spominov bom še enkrat več pijan. Zdaj mi je tako zelo vseeno, da vzamem vse, kar mi življenje da. Brez tebe zame vse je izgubljeno. In ta kozarec zame nima dna. Mev, za konec tega pogovora, album in knjiga Ljubljanska 45 sta zunaj. Kje je možno vse dobiti? Je to v knjigarnah ali pri tebi? Ja, to bo en redkih albumov, ki se ga bo dalo kupovati v knjigarnah. Ne. Mi bomo šli v normalno distribucijo, ker knjiga ima cip in se prodaja kot knjiga. Tako da boš lahko šel kupiti v knjigarno album. Ne. Bo pa tudi seveda po spletu bo možno ga kupovati, pa ne vem, kaj sem, kjerkoli, pa na koncertih predvsem. Ne. Kdo je poskrbil za celostno podobo? Mi skrbimo, mi smo vse sami, samo skrbni. Ne. Prej si še dejal, da je to sedaj zbirka 11 pesmi, da bi jih lahko bilo še več. Pomeni, da prej kot v 5 letih naslednji album. Lej, če se bo le dalo, ne, tisto, veš kaj, tako je. Ne. Treba vedeti, to ni hitro, niti ni poceni stvar. Ne, veš, to je, na album je le, tako med brati, med prijatelji. Ne, tako kot jaz snemam, ne, smo pri enih 6000 evrih do 7000 evrov. Ne, to je, veš, za nekoga, ki ima penzijo 900 evrov, ni to enostavno. Ne, v sreči jaz imam, dobim tudi nekaj avtorskih pravic, pa potem s tistim pokrivam to zadevam. Pa, le, morda bom pa naslednjega posnel pri sinu, ki ima studio, pa ne bom dosti filozofiral. Ne, je, čeprav mi je lepo dela s Flegom, ker on iz pesmi naredi, on vsako pesem dela kot otroka, ne, res naredi radijsko poslušivo, tako da je recimo, kaj sem pred malo je končal z Melkove in jih je vrnil spet v orbito, ne, tam, da so zdaj spet šibe okoli, recimo, kaj nam fali, ne, tista, ne, je on naredil, ne, bila je posneta že prej, ne, pa ni šlo, ne, tako je on obdelal na novo, ne, je postala pa se slovenski hit, ne, ja. In tako, in to zna on narediti, ne, ampak, le, jaz ne rabim hitov, meni je lepo delati muziko, ne. Še uporabljaš pisalni stroj, ki si ga dobil ob jubileju?
kaj imam tukaj ga imam, ne, ampak je, ga ne uporabljam več, ne, ker nimam niti unih trkov več noter. Ne. Jaz sem računalniški tip že dolga leta. Ne. Jaz sem doma od Spektruma, kaj je nos, kaj je bil do prvega, naprej vse, do Atarija, do PC-ja, do Meka in tisto. In je, sem navajen pisati na te zadeve. Tako dobro, da ne znam na roke napisati več, pišem z rokami na roko, kaj napišem si in pa nikoli ne znam prebrati, kaj sem zapisal, ne, točno, ker se mi zdi škoda, tako dolgo vleči vsako črko posebej, ne, to je, kar je škoda, ne, ker v bistvu pisanje je ena najlepših umetnosti, ne. Vsi gremo v to smer. Ja, to je, žal je to tako, ne, ampak je, lej, se bojim, da bojo te nove generacije sploh, da bojo to. Pustimo to, da ne bojo slovensko slabo znali, ne, ampak pisati tudi ne bojo znali, ne, in potem samo še gumbe pritiskali, jaz nov, ne, to je slabo bet za to življenje. Ne. Poslovila se bova s pesmijo Končajmo ta dan. Ta nam je pa zelo všeč iz preprostega razloga, ker smo tokrat pa spet preko spleta, tako kot smo za... Ko smo začeli, dobili iz Brazilije, tokalista smo tokrat zložili cel Dixieland ensambl. Najprej smo bili dogovoreni, da smo to s počnimi škafi posneli, pa potem so oni se težko zložili skupaj vsi, da bi to zvarili, to pesem, in potem smo z Andrejo dobila enega, ki igra banjo iz Španije, enega, ki igra klarinet iz Brazilije in enega, ki igra trombon iz Argentine. Se niso videli nikoli med sabo, ne, ampak vsak od njih je posnel to in ti moram reči, da zvenijo kot izvrsten Dixieland band skupaj z nami, ne, in končamo tako, na veselje, ne, končajmo ta dan. Tako tudi končala midva veselo, me hvala, da si bil gost odaje Radioaktivno na Radio Perlekter, uspešno in čim bolj delano naprej. Ja, in aktivno, ne, seveda, ker brez aktivnosti ne bo nič. Ne. Se pa, seveda, pozdrav poslušalcem Radio Prlek in moram povedati, da moram vam čestitati. Ne. Vi ste en tistih radijev slovenskih, ki res skrbi za slovensko glasbeno sceno, ne, in je, kar tako pogrešamo pri nekaterih radijskih postajah, ne, ki so se že preselile nekam drgam. Končajmo ta dan do konca do dna. Naj steče po grlu kot reka do morja. Izpimo ta dan in kozarce ob tla. Naj črepinje letijo do roba neba. Nisem več trezen, niti nisem pijan. Le malo utrujen in verjetno zaspan. Ta dan, ta počvržen dan. Pa bi lahko bilo drugače, če bi enkrat znal molčat. A jaz bedak tako pred vsemi, sem tulil, da te nimam rad. Končajmo ta dan za vse večne dni, naj zgine z kolevarja, kot da ga ni. Začel se je slabo, še slabše končal, pa bi imel šanso, če bi enkrat molčal. Zdaj pa na stolu kot mrtev visim, še sam ne verjamem, da si tebe želim. Ta dan, ta pročvržen dan, pa bi lahko bilo drugače, če bi enkrat znal molčat. A jaz bedak tako pred sami, sem tulil, da te nimam rad. Čvržen dan, končajmo ta dan, ker ni pomoči. Ura je pozna in vsi so že šli. Kozarci razbiti pod čevlih razčijo, zunaj nekoga policaj lovijo. Jaz pa bom jutri od mačka načit, od tebe zavržen do konca preklet. Ta dan, ta pročvržen dan,
da proč vrže dan, da proč vrže dan. Moje ime je Drago Mislej, vsi me kličejo Mef, vi pa seveda poslušate oddajo Radioaktivno.